Pravijo, da kdor visoko leta, nizko pade. A za nas letalce to vsekakor ne velja. Seveda so vzponi in padci nekaj običajnega na poti do uspeha, pa vendar potrebuješ za dobre inovacije, visoko postavljene cilje, sanje in željo po ustvarjanju nečesa, kar bo človeku rešilo nek obstoječ problem. Tako kot marsikdo, tudi jaz najbolj občutim svobodo, ko potujem. Se premikam, po cesti ali po zraku. Odkar pomnim, so bila letala moja strast. Začelo se je z izdelovanjem letečih modelov. Nastopal sem na številnih tekmovanjih z modeli, večinoma lastne konstrukcije. Kot mlad sem se igral z Lego kockami in avtomobilčki, med katerimi je bil tudi moder Porsche. Kot marsikoga je tudi mene navdihnila družina. Starejša sestra je začela leteti in takoj za njo po 15-letni prekinitvi ponovno tudi oče. Pri 15 letih sem tudi sam postal jadralni pilot. Na tekmovanjih s prostoletečimi modeli sem vedno želel imeti najboljši model. Zato sem proučeval aerodinamiko ter različne tehnologije izdelave. Kar sem se naučil, sem kasneje uporabil pri razvoju FES pogona. Želja po ustvarjanju in strast do inovacij me še vedno spremljata. Ustvarjanje novega oziroma izboljšanje obstoječega izdelka ter uvajanje le tega na tržišče, to zame predstavlja dosežek. Jeseni leta 2009 sem prvič preizkusil FES pogon v zraku. Verjel sem, da ima svetlo prihodnost. Zato sem ustanovil podjetje LZ Design. Srečevali smo se s številnimi tehničnimi, organizacijskimi, kadrovskimi ter birokratskimi izzivi. Sedaj smo dosegli mejnik, kjer smo postali vodilni proizvajalec elektropogonskih sistemov za jadralna letala. Sodelujemo z praktično vsemi proizvajalci sodobnih jadralnih letal. Tako kot Porsche, tudi pri LZ Designu verjamemo, da je lahko podjetje dolgoročno uspešno le z vlaganjem v nadaljni razvoj svojih produktov. Porsche Cayenne mi predstavlja združitev zgodovine in uporabnosti, z bencinsko-hibridnim pogonom pa tudi prihodnost. Sledi etosu bencinske moči in jo združi s prihodnostjo elektrifikacije. Tako kot smo mi združili tišino in avtonomnost pri jadralnih letalih, to pri Porscheju stori Cayenne e-hybrid. Udobje, vozna dinamika, zanesljivost ter varnost. To so glavne lastnosti, ki jih iščem pri avtomobilu.